Wünschelrude. Wünschelrude.
mannaggia, oh! Io sam come va là, voi protisini, ma come detto a noi, che siamo la presciarò, fate guarda, eh! Thank you.
Vemo, da boš tudi ti nekoč stari maček. In če bo potrebno, ti bomo v našem društvu pomagali restaurirati tvojo barko. Iskreno ti čestitamo za ta dosežek in veselimo se s tvojimi laščani, tako da v imenu društva starih bark, društva ljubiteljev kulturne in naravne dediščine Ambot in društva prijateljev zakladov svetega Jurija, ki sklenamo in izrekamo dobrodošlico. Naslednji, ki bo Alija pozdravil, je gospod Kosmina, predsednik Jadralne zveze Slovenije. V imenu Jadralne zveze želim pozdraviti našega junaka. Junaka, ki potrjuje, da smo Slovenci res pravi pomorščaki in mornarji. Sežemo do Laškega in še čez. Vsi smo mornarji, vsi smo jadralci in to, kar je dosegel gospod Vlaga, je progotovo zgodovinski dogodek, tako kot je tudi osvojitev medalje na olimpijskih igrah. Skratka, sami uspehi.
Novinar in bravci slovenskih novic, to so skoč vsi, so bi tako je koč na nekem kontaktu z našim Alijem, kot smo govorili, in bojo pa velik dramatičnih trenutkov. Meni je postal najbolj v spominu eden, ki ga bom čist na kratko opisal, nekje tam, kjer je svet tako stoji, da hodijo ljudje z glavom navzdol, se pravi na južni polobli, je en otok Kerguelen, ki so ga, to je tik nad Antarktiko, ki so ga osvojili pred 200-300 leto Francozi. In Ali je tam pristal, na tem otočku, kjer živijo raziskovalci, Francozi so, da oni ne dajo nikomor blizu, pingvini in tjulni. In Alija so lepo sprejeli, in potem je beseda dala besedo, tudi za pijače dalo. In so šli gledati v 200-300 let stare knjige in veste, kaj so ugotovili? Da je Alijeva baka najkrajša baka, ki kdajkoli pristala na tem otoku. To je vse, kar sem hotel povedati. Smo pa pri Slovenskih novicah za Alija pripravili en pokal, na katerem piše Ali vlaga Slovenec, ki je v letu dni sam objadel svet. Branci Slovenskih novic. Čestitam Ali. Veliko ljudi ima marsikaj zapovedati. Aliju naslednji naj bi bil predsednik jaht kluba Celje. Jaht klub Celje je skromen klub. In tako kot smo mi skromni, tako je tudi Ali lansko leto na današnji dan pričel svojo pot okoli sveta. Ni šel na pot zato, da bi postavljal rekorde. Šel je na pot, da bi sam sebi dokazal, kdo je in kaj je. Bali smo se za njega ves čas in najbolj smo veseli, da se je vrnil. In kot vidim, ga morje ni zaznamovalo. Najbrž je pa on zaznamoval vse nas. Tule imam eno zastavico, ki jo bom z Alijem zamenil za čisto, ki je objavljala 7 morji. Mi pomagali na poti, finančno in moralno. Še čakamo gospoda Uroša Gabrijelčiča, glavnega odgovornega urednika revije Vali. Aj, jaz sem odkrito poživljal sem je tisto knjivo. Sem odkritično priznal predsednika Čižbiga, da vas se zmotil. Pa to sem niti čudno, da nisem verjel, da sem očeta priznal. In seveda takšen, ko je on banaški odmotil. Jaz sem da me tudi čankem prišel od trma, se ustrajem, rumen, napravil barko, se ga vse vrmo v rekel klub. Delal na 4 projekti dni lesniču, pa je javi za njega in za sebe in svoje mami. Jaz sem vesel, da je pošel nazaj svojim otrokom, ženi in mami, svojim živim knam. Jaz sem da to je vam valil, odinem, sam da te staje, zdi vam bolj poznal. Tukaj je neki zato, je naslica na kuverta, te kuverte neki zato sem, da se spomenu, da boš porabili za tiske, kot meni, in še ti svi to, pa ne, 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 Vsi tisti, ki ste spremljali Alijevo pot okoli sveta, vete, da mu je celo leto nagajal motor. Dobro, to je motor. Zato ga bo danes pozdravo član društva motoristov iz Laškega. V imenu članov motokluba Motokorn iz Laškega, kjer ti zviraš, ti želimo iskreno dobrodošljico in da bi vsaj en majčkom bil doma, da ne bi že jutra šel na novo kot tako smo mi navajali, prijemo pa gremo. Spihiram se. Na koncu, glede na to, da je Ali Laščan, ga bo pozdravil tudi župan občine Vaška. Ali, ko bom tukaj, upam, da mi to ne bo zameril,
v imenu Laščanov, ki smo tu in tudi tisti, ki jih mi, ki izrekam dobrodošljico po letu dni obhoda sveta. Treba reči, da tako, ko je že tvoj kolega rekel, ni verjel, najboljših je bilo, ali pa nas je bilo kar veliko taki, ki smo rekli, podaja se na pot, iz katere je vprašanje, se bomo uspelo vrniti. Vedeli spoznamo s tvoje družimo, vemo, kako je tvoj ate že bil strajni pomorščak in kot mi je mama rekla, si ni rekel, a to ni uspelo, zmanjkalo mu je časa, men upam, da bi ga nabo. Zato si se podal tako mlad na pot okoli sveta in uspelo ti je. Iskreni čestitke. Moram reči, da tiste dni, ko ni bilo glasov od tebe, tudi po internetu, ne, je bilo vsem nam hudo. In zopet smo dobili tvoj signal. Iskreni čestitke. Izročam ti zlato linijo, ki ste imeli na ta, ki da te naj spremlja. In tole eno povabilo z revelišča Laško, da ten prijeten dan pa večer ženo preživite po njih. Vsi me vprašali, kdo me gleda tudi, pa je bilo hudo, pa kdaj je bilo najbolj hudo, pa to je relativnost. To je, lahko je tudi v takem dnevu, ko je danes hudo, ne? Mogoče v takem najtežji ali karkoli. To je popolnoma relativno. Važna je tista volja, ki je v nas. Za dosego tega, kar si želimo. Tu smo pripravljeni dati za to, pa to reguliraš. Še znaš prav, pa niti rada z tega, se ni vse. Sej, še bil to moj dan, ko sem šel na pot, čist moj dan. Tule, ko sem gledal posnetek, se vidi, da sem bil pohipnotiziran, sem šel tudi z Marina. Nisem se odživljal, nekaj se klical, ali, dio, nisem se odživljal. Takrat sem začel, to je bil moj dan. Ta dan je dan mojih prijateljev, pogumnih, tistih prijateljev, ko so mi stali takrat na začetku, ko sem bil še čist sam. Raziskovanje je fizičen izraz intelektualne strasti. In če hočeš, če imaš to fizično moč in bi rad to željo, potlačil pegne raziskovati. Če si pogumen, ne boš storil veliko. Če si strahopetec, mnogo več. Kaj ti le strahopetec potrebuje potrditev svojega poguma. In tako bo na ljudi poti vsi rečeš, da si nor. Tistih neki bo pa vprašal, pa kaj ti bo to, ne? Kaj pa greš, vse to ni nobene, čem pa je to? Jaz ni, kam boš ne boš, kaj da se uvim s tem boš, kaj, kam boš delo? Mi smo narod trgovcev, ne? Ta civilizacija, kaj boš ti? In tako boš na tej poti skoraj sam. Tisti pa, ki so s tabo, niso samo trgovci, in to je tudi nekaj vredno. In če pa še malo, če nekaj je zadovoljni in tako bi rekel, zadovoljni boste v svoje popotovanje, ne? Če le niste pričakovali kaj več kot kakšno pingvinje jajce, to je napisal Erši Šeri Žerak, raziskovalec, ki je bil v skupini, ko je šla na služni tečaj. Zdaj treba povedati, mi smo bližni na komunikaciji, ne? Povedi za Borisa Lackoviča, pa Boštjana Rivernika, nisem poznal predpostanika iz Cajskega kluba, ona dva sta mi dala tisto znanje, nisem pač izvedel nekega, pač je pa radi amaterske tudi obstaja, jaz tudi nisem nič vedno. Sva se je izkazala zelo pomembno za mene, veliko bolj, ko sem pričakoval. Ne samo, da sem bil stik z domačimi, Boris Lackovič, je z mano bil neprekinjeno vsak dan, svetek, petek, za novo leto, za praznike, vsak dan je bil z menoj, vsak dan. Ni bilo, da je bolan, ni bilo, da je ne vem, kje, vsak dan je bilo. Smo se prilagajala pogojem, ne, kada radio stanci mi hoče delati reči cel dan, so določeni pogoji, se mi daj je zatajil, on ni nikoli zatajil, jaz sem sedel tam za krmilom, pa sem rekel, pa kaj imam energije, da vem, zdaj se javim, Miron. Je bolj važno, da sem tukaj za te Miron, kot kaj druga. Jaz sem ga pa čutil, da malo lahko on meni kliče, veš, da meni klicel, ne. In da bi se zgodil, da bi rekel drug dan, čuj, ti pa, veš koga, z mano zdaj boš malce delal, ne, kaj ti nekam, ne. No in on je pa razumel to stvar. Sprejema je čist. Nije smo bila kot simbioza, smo bila, res.
No, v glavnem, evo, še veliko drugih je. Tane, zdaj, ne bom vseh naseval mojih, tam je slovo, to moji sponzori, ki so me tudi vsi podprli. In stavljam v strani, da sem srečen, jaz tudi upam, da res, tako je prej gospod povedal, da ste se tudi povikali, ki ste ga naučili. Vse hvala, da ste na križi danes kot preku. Kaj ne rečem, dobita dobrodošnica, nisem pričakoval, da sem vzbudil, ali mislim. In evo, še enkrat hvala lepa, pa kot jadralec vam želim dober veter, tisti, ko niste jadrali. Probite jadra, dan z jadranjem ni več tako drago. Z jadranjem bote kaj? Z jadranjem se lahko naučite, kako se rešujejo problemi, rešiti jih moramo pa tu, mi z nami. Rešiti jih na morju ne moramo. Rešujemo jih tu, kjer smo socializirani, ne? To je bistvo. Ampak zdaj pa dobra šola, ker te poglavijo dalje, zato za take neredoljubne, ko sem jaz. To je te boljša. Ok, hvala lepa pa, evo pivo pa, mi to spi, nega bolje.